organizira moderna galerija in sicer gre za projekt, se mi zdi, umetnost, muzej na cesti ali nekaj takega. In sicer gre za ekipo nekaj fantov iz Italije, iz Milana, ki so se odločili speči tukaj na Prešernovem trgu gigantski čevapčič od pol tone, ki ne bi se potem upisal v Guinnessovo knjigo rekordov. Kako pa da se to dogaja v Sloveniji? Moderna galerija organizira svoj projekt v Sloveniji, oni so eni od povabljencev v tem projektu in tako se je to naneslo, da se je zgodilo v Sloveniji. Koliko je to zdaj velik čevapčič, dolg, višina? Čevapčič je dolg 2 metra, v njemu je 600 kg mesa in nekje se računa, da ko bi bil spečen, ne bi tehtal 500 kg. Prejšnji rekord znaša 32 kg, torej ga bojo presegli za večkrat. It's not about quality of cevapcici. Of course, it's not gonna be the best cevapcici, you know? Because if you wanna make good cevapcici, you don't make a huge cevapcici. This is just about to make it the biggest cevapcici ever made in the world. So you think that cevapcici could be art, considered as art? Cevapcici can be considered art. I mean, it's not about the cevapcici is a piece of art. I mean, everything can be art or not. This is a really borderline. But it's more about the situation that we wanted to create. That's the Guinness record. It's the Guinness record, the fact that people can enjoy the fact that we are doing something strange, weird, you know? And so in this way it can be art, you know? The record is gonna be confirmed once we're gonna finish to cook the meat. So when everything is gonna be done and the meat is gonna be, the cevapcici is not gonna break, so we will confirm the record. Notary and is gonna come and gonna make a statement that we succeed in our project on making the biggest cevapcici in the world. Torej imamo tukaj dve borbe. Prva je temperaturo spraviti na oba konca čevapa in druga borba je z švas aparatom usposobiti sistem, da bo seveda tole se je začelo vrteti, ker če ne se bo začel žgati. Evo ga, smo nazaj, luč je nazaj, torej DJ je nazaj. Kaj se hoče reči? Dado nas je zabaval z ex-jugoslovanskimi. Upajmo, da nas bo. Upajmo, da nas bo mogoče pozabaval še evo ga, prihaja do dodatnih težav in ekipa se že bori naprej. Da bo gotovo? Pa, gledajte, zdaj se mora malite zdaj, če hočemo razločiti. Fantima so dali malo premalo časa. Neizkušeni so in se ne zavedajo tega, da 500 kg mesa speči v teh urah, kar so oni postavili, nemogoče, ne? In če so dosegli notranjo temperaturo 12 stopinj, saj še 3 ure rabijo, da dosežejo 76 stopinj. Aha. Ojoj, ja. Se pravi bo ura 3 ali koliko? Tako, da bi dosegli tisto, kar hočejo. Enostavno, prvo to so umetniki, to niso peki, pa mesari in niso uskladili niti vetra, so tehnične težave imeli. In treba jih razumeti in treba jim dati čas. Aha.
Pa mislite, da jim bo uspelo ali bo postregli? Če bo ustrajalo, uspelo jim bo, oni ne predujo, oni delajo po vseh pravilih. Ne boste verjeli, kako se to lepo peče. In če ne bojo ustrajali, bojo postregli na pol surovega? A so zgubili, ne velja, če ni pečen prav? Tako je. Ampak oni hočejo, da naredijo ta čevap, da je lahko tudi užiten, da je kvaliteten, da se poje. Ne samo, da se upiše v knjigo. Samo ob 3 po noči najbrž ne bo veliko ljudi tukaj. Neč bomo pa počakali, kaj bo zjutraj šli v službo, bo dobil vsak Slovenc pol kile mesa, ne? Kaj narobe, neč hudega, ne? Tisti, kar malo gre v službo, se bo najedli, ne? Super, bomo videli torej zjutraj, ne? Kako bo, ne? Mali z matematiko narobe. Ja. Drugače pa vse okej. Mislim, zelo pomembno je to. Lahko bi ga zapekla in da ne bi bilo užitno in so dosegli rekord. Ampak oni hočejo narediti, da je užiten. Tudi v sredini. In tukaj bo njihova zmaga.